Prvi teden gremo v Kajro delati politično štorijo, drugi teden pa mogoče še malo dlje po Libiji delala malo bolj vojno kot politična zgodba. Ključen motiv je to, da narediva, kako bi rekel, v Egiptu nation building v času miru, v Libiji pa nek poskus te zgodbe, no, kako gotovo to zelo težko delati, nation building med vojno. Ne? Dve ločene krat z nekimi skupnimi rečmi zgodbe arabske ostaje. Zgodba, ki me zanima v Libiji, niti niso uporniki. Ne? So ljudje, ki živijo v času vojne. Ne? Je tako imena postranska škoda konflikta. Zanima me, kaj se dogaja z družbo. Zanima me, kaj se dogaja na neki politični ravni. Kako potekajo te politični procesi in tako naprej. Upornike imamo vsak dan vse posod. Na vsake dveh od treh agencijskih slik merijo v prazno nebo, ko že vemo, da že dolgo tam ne letijo vladna letala z vsem možnim orožjem iz 60-ih in 70-ih let. In mi to deluje že zelo neokusno, celo tako, da bi rekel, vpliva na simpatičnost. No. Na drugi strani v Egiptu je pa videti, da vojska, tako kot smo že se pogovarjali pred meseci, dvema mesecoma, vojska dejansko ukradla revolucijo, utrdila svoje pozicije in v zadnjih tednih zaprla več kot 200 zelo vidnih protestnikov oziroma proti režimskih aktivistov iz časov protestov proti predsedniku, bivšemu predsedniku Mubaraku. Oblikuje, utrjuje nek status quo na večini pozicij, predvsem v poslu, so ostali ljudje iz starega Mubarakovega kroga, feldmaršal Tantavi, desna roka praktično ob zdaj izginulemu Omarju Sulejmanu, Mubarakovega režima je de facto vladar države in vsi resni spremljevalci dogajanja v Egiptu vedo, da ne, se praktično ni zares kaj veliko spremenilo in tudi ne kaže, da se bo. Ne. Zato se protesti nadaljujejo, zato je pričakovati po mojem naslednjih tednih, da bo še kako vroče. No. Padec Mubaraka je bil absolutno čustven, političen, in tudi družben vrhunc tega dogajanja. Ne. Zdaj se bo do stvari dogajale veliko bolj mehansko kot emocionalno. No. Kakšen pa bi bil padec Gadafija, če bi se zgodil? To pa nikomu se sanja ne o tem. Ne. Vse, kar je videti, kako se obnaša mednarodna skupnost, kako deluje NATO, kako delujejo uporniki in kako se obnaša konc koncev Gadafi, priča samo o temu, da nikomor ni, ama popolnoma nič jasno. Vse je nepredvidljivo, popolnoma nepredvidljivo. V enem dnevu se lahko stvari postavijo na glavo ali pa vsta vakum, kjer mu smo priča, lahko traja še dolge mesece. Ne. Zakaj je to tako nepredvidljivo v Libiji in zakaj to ni bilo tako nepredvidljivo v Egiptu? Zato, ker so se v Egiptu dejansko so bile zahteve za spremembo politične. So bile predvsej bolj organizirane, predvsej bolj artikulirane, izvedu jih je najbolj izobražen, najbolj uk del prebivalstva. Izvedli so jih mladi z jasnimi zahtevami, ki so bile popolnoma brez balasta. V Libiji je pa zgodba drugačna. Ne? V Libiji gre za praktično državljansko vojno, za medetnični spopad. Ne, z, ne vem, vzhod Libije nikoli ni zares maral Gadafija. Gadafi je pač na ravni protekcije zgradil en svoj, preko svojih klanov in podklanov neko tako kot plemensko vladovino, proti kateri se veliko bolj kot za jasne politične cilje borijo uporniki. Ne. Vse skupaj šlo že tako delo, že praktično se zdaj že boji sami po sebi so tako nekako lepurlartistični, dogajajo se, sami sebi so namen. To norenje upornikov v Bregu je nazaj, v Raslanufi nazaj, je popolnoma nesmiselno. Nobene organizacije ni v temu. In hkrati se kot na nekega Deus ex machina računa na NATO med uporniki, da bo pač pršil, razsodil in že samo NATO-va prisotnost, da bo prepodila Gadafija, kar je pa jasno, da je nemogoče. Ne. Saddam Hussein nikoli ne bi padel brez ameriških kopenskih enot. Slobodan Milošević ni padel med NATO-vim posredovanjem. Primerajo še kar neki, le kopenske sile bi lahko po moje vojaško odstavile Gadafija ali ga pač eliminirala, karkoli že. Do tega pa močno upam ne bo prišlo, vojaška prisotnost zahodnih sil na tleh v Libiji bi lahko sprožila zelo, zelo, zelo negativne procese v širši regiji. No. Ne.
In ravno zato je časovnica libijskega dogajanja zelo, zelo nepredvidljiva.